Kot je znano, investitor podjetje Energija na veter načrtuje postavitev 56 vetrnih elektrarn na območju Pohorja, čemur pa odločno nasprotuje lokalna skupnost. Predstavniki občin, krajevnih skupnosti, stroke in civilne iniciative so njihova stališča, turistični vidik, pomen narave in posledice, ki jih prinaša projekt postavitve vetrnih elektrarn na Rogli, Treh kraljih in Arehu, predstavili danes v Slovenski Bistrici. Govorniki na novinarski konferenci v hotelu Leonardo so bili predstavnik civilne iniciative za Pohorje brez vetrnih elektrarn Drago Mahorko, Tomi Prosnik za Združena akcija, župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar, župan občine Zreče Boris Podvršnik, županja občine Ruše Urška Repolusk, župan občine Oplotnica Matjaž Orter, predsednik krajevne skupnosti Tinje Maksimilijan Tramšek, direktor lokalne turistične organizacije Rogla Zreče Domen Vogelsang, strokovni sodelavec Zavoda za varstvo narave Andrej Grmovšek in član Alpe Adrie Green magister Tomaž Ogrin. Slovenjebistriški župan Ivan Žagar je odgovoril tudi na vprašanje, kakšna je komunikacija med občino ter pristojnima ministrstvoma in investitorjem. Mislim, da je bil par let nazaj nek seznanitveni sestanek na občini na to temo, ker smo že takrat zelo jasno povedali, da pač je potrebno zadeve peljati v skladu z zakonom, to je pomenilo državni prostorski načrt. Potem je pa, kar se tiče investitorja, so bili predstavniki investitorja vabljeni na 2 seji občinskega sveta, ker so imeli možnosti tudi predstaviti pač grobo ta svoj projekt, s tem, da so takrat seveda zelo jasno strani svetnikov dobili tudi odziv na sam projekt. Vsekakor je pa svet, kot sem že povedal, takrat ves čas zahteval, oziroma smo zahtevali državni prostorski načrt, ravno zaradi tega, da bi se v sklopu postopka osvetlili pravzaprav vsi pogledi na to vrstno investicijo, tako strokovni kot tudi zainteresirane javnosti. To, kar smo danes recimo na nek način v veliki meri tu predstavili. Ampak gre še tudi za bolj strokovno poglobljeno delo. Ampak temu se je poskušalo ves čas obiti. Mi smo vabili na seje, kot sem že prej povedal, tudi predstavnike obedveh ministrstev, ker zdaj imamo pač 2, ni bilo, vedno so se opravičili, je pa res, da so nam zdaj poslali en dopis, v katerem pravzaprav niso tako rekoč odgovorili nič, razen to, da se pač vodi integralni postopek za en del in da se vodijo ti DPN-ji za tista druga 2 dela, kot sem povedal. Leko pa te dokumente tudi dobite, končno vas. Hvala lepa, še predstavljate. Pa še to, smo se pa z predstavnico investitora pa 2-3 krat pa srečali na soočenih, pa smo izmenjali stališča pri medijih. To pa smo, Novinarsko konferenco sta organizirala civilna iniciativa za Pohorje brez vetrnih elektrarn in za Združena akcija.